Drugo vprašanje danes. Zanima me, kaj je vzrok za zelo pogosto vnetje mehurja pri 7-letni hčerki in kako ji poleg antibiotikov še lahko pomagam. Vnetje mehurja nastane, zdaj govorim o tem psihosomatskem vzroku oziroma vzroku, ki ga lahko z AIQ metodo urejujete, ker zdaj so seveda tudi vzroki za vnetje mehurja, ki imajo drugačne vzroke, se pravi nepravilno delovanje ledvic ali pa nečistoče, težave v spodnjem delu, v splovilu zaradi različnih razlogov. Zdaj odgovor je namenjen tem, kaj se dogaja v primeru takih pogostih vnetij, za katere ni nekega očitnega razloga, ker predvidevam, da ga ni, ker če ne bi niti postavili vprašanje na Q&A. Pa očitno glede na vprašanje antibiotiki ne pomagajo dokončno oziroma omogočajo samo kratkotrajno izboljšanje in pride do pogostega vnetja v mehurju. Zdaj, samo vnetje pomeni, da je na tem delu povišana potencialna energija, ker osnovni predpogoj, če hočete, da pride do vnetja, je, da mora biti povišana dovolj potencialne energije v tem delu telesa, da do vnetja lahko sploh pride, ker vnetje samo po sebi je kinetična energija, ki pa mora nastati iz potencialne. Sprav, če ni potencialne, potem tudi ne more biti kinetične. Iz tega sledi, da ima vaša 7-letna hčerka v spodnjem delu trebuha dosti močno povišano potencialno energijo, se pravi pretok te potencialne energije v obliki kinetične skozi noge, v tla in skozi trebušno votlino, prsen koš, ramenski obroč v roke ali glavo je oviran, je zmanjšan, je zakrčen. In zdaj se ta povišana potencialna energija v spodnjem delu trebuha, se pravi povišan pritisk v spodnjem delu trebuha skozi steno mehurja spreminja v vnetje in zdaj, ker je mehur od znotraj votu, je primeren za začasno hrambo potencialne energije kot take in potem se povišana energija v tkivih okrog mehurja čez steno mehurja prebije ali pa se spremeni v kinetično energijo, kar povzroča vnetje. Vnetje samo pa seveda pa povzroča bolečine in težave, ki jih vsako vnetje povzroča in se lahko seveda z antibiotiki urejuje. Samo očitno ne deluje dovolj dolgoročno, kar pomeni, da je pristop, ki ga lahko AIQ omogoča ali pa nameni je, da starš, en ali oba starša, idealno je, če oba, če ne pa vsaj eden, če vsaj mati, gresta v učenje in v izboljševanje zavedanja, kaj se v resnici dogaja v njunih telesih, v njunem medsebojnem odnosu in v okolju, v katerem, ki ga ne bi ona dva ali pa ki ga ona dva urejujeta in na njega vplivata. Ker zdaj, če ima otrok toliko povišano potencialno energijo v spodnjem delu trebuha, pomeni, da je v okolju, v katerem otrok živi in se razvija, povišana napetost in to povišano napetost v bistvu je v družini kronično povišana, kar pomeni, da se je starša ne zavedata, ker običajno, če se zavedamo kronično povišane napetosti ali pa potencialne energije v določenem okolju, nam je v tem okolju po določenem času postane vedno bolj neprijetno, ker se počutimo utesnjeno, anksiozno, živčno, razdražljivo in podobno. In če se zavedamo tega stanja in se tudi zavedamo, zakaj imamo takšno stanje, kaj ni v redu, kaj se ne urejuje tako, kot bi bilo treba, potem tako okolje tudi z uporabo čustev in partnerskega odnosa spremenimo v boljše, v okolje, kjer je manjša povprečna napetost
in manjša, kot je povprečna napetost okolja, manjša bo povprečna napetost tudi v spodnjem delu trebuha vaše hčere. In nižja, ko bo ta napetost v spodnjem delu trebuha, nižja bo povprečna potencialna energija, ki jo ima hčer v spodnjem delu trebuha, in zaradi nižje potencialne energije bo tudi manj, recimo, tem goriva za kinetično energijo oziroma za vnetje. Torej, najbolj učinkovit način, da preprečujemo vnetje ali pa zmanjšujemo vnetje, je, da zmanjšujemo količino potencialne energije, ki jo imamo na določenem delu telesa. Zdaj, jasno pa je, da je potrebno ugotoviti, od kje prihaja in zakaj je kronično povišana. Sama hčer tukaj pri 7 letih nima kaj bistvenega narediti, služi pa kot izvrsten pokazatelj, kaj ni v redu, ker ko bolj pozorno opazujete otroka, boste v bistvu opazili, kakšno je njegovo vedenje, in lahko sprejeli, da je njegovo vedenje zrcalo vedenja staršev in partnerskega odnosa med staršema, ki je glavni vir, ki ima največji možen vpliv na otroka. Se pravi, bolj ko je partnerski odnos med staršema v redu, manjša je verjetnost, da bo otrok imel kronične težave katerekoli vrste. Več, ko ima partnerski odnos kroničnih težav, večja je verjetnost, da bo otrok imel kronične težave. In dejansko otrok najpogosteje na zunaj kaže tisto, kar ima ta starša potlačeno. Se pravi, otrok v bistvu na zunaj kaže podzavestne vzorce, ki jih ima ta starša. Zdaj, odvisno, kjer otrok je, pa koliko otrok je, se tu porazdeli. En otrok bolj od enega starša, drug otrok bolj od drugega, razen če je edinec, tam je problem, ker v bistvu pobere od vsakega nekaj. In v takem primeru, se pravi, kot odgovor na vprašanje, kaj lahko naredite razen antibiotikov, je, da greste v konkretno presojo medsebojnih odnosov med vami in partnerjem ali možem, na kakšen način to funkcionira, kakšen je vpliv, kako znata reševati probleme, kako lahko zmanjšata napetost in kakšna je sploh kronična napetost v okolju, v katerem hčerka živi. Glede na njeno stanje je povišano, druga razloga za to, kar se dogaja, ne vidim. Seveda pa to ne pomeni, da se vi te napetosti zavedate, ker zaradi senzorno-motorne amnezije ali odtujenosti in navade, da ste v taki napetosti običajno živeli že v svojem otroštvu, dojemate tako življenje kot normalno in ga ne dojemate kot razlog, da bi lahko bil vzrok za to, da bi ta napetost bila vzrok za kronične težave njenega mehurja. In bolj ko skozi kombinacijo razlage in AEQ-vaj občutite stanje, kakšno dejansko je, in ko zaradi razlag in više čustvene zrelosti, ki jo skozi AEQ lahko pridobite, imate manj odpora do dejanskega stanja, potem vedno bolj lahko starš vidi, kje so dejanski razlogi za otrokovo stanje, in v praksi se skoraj vedno pokaže, da je to partnerski odnos ali pa pomanjkanje partnerskega odnosa med očetom in mamo otroka, kar otroka samega spravlja v zelo veliko stisko, veliki pritisk, ki je seveda ne pokaže na zunaj, zaradi tega, ker to pol samo še poslabša situacijo in sta starša še bolj v večjem problemu, in na tak način v bistvu otrok kompenzira in urejuje stanje v družini, čeprav to ni njegova funkcija in njegova struktura tudi temu ni prilagojena, zaradi tega pa pride do takih težav. Programi, ki jih vodim na spletu, jutri začnem program za partnerski odnos, so namenjeni tem, da v bistvu lahko ljudje razumejo, kakšne so povezave, na kakšen način fizikalni zakoni vplivajo na medsebojne odnose in kako potem ti medsebojni odnosi vplivajo na otroke, in potem ljudje, udeleženci programov, veliko bolj jasno začutijo vse, kaj vse je v redu in ali pa kaj ni v redu, ter v bistvu v mesecih po programu spoznavajo cel kup vzrokov, posledic in dejanj, ki jih prej sploh niso dojemali kot problematične, potem pa vidijo,
kako močno vplivajo tako na njih, kot pa na otroka, in ko začnejo z višjo čustveno zrelostjo spreminjati te odnose v manj toksične, bolj dinamične in bolj učinkovite, se tudi otrokova kronična stanja včasih zelo hitro izboljšajo oziroma odpravijo.